Lep dober večer vsem svetnicam, svetnikam, sodelavcem iz občinske uprave in seveda našim gledalcem ATM TV. Na 8. seji občinskega sveta v 6. mandatu v sredo na Martinovo 11.11.2015 ob 17. uri. Za sejo predlagam naslednji dnevni red in sicer prvo bi sprejel zapisnik prejšnje seje in bi kar mogoče predlagal, če glasujemo za zapisnik, prosim, če potrdite zapisnik z dvigom. Hvala. 16 za. Bi prešli na dnevni red in sicer dnevni red današnje seje vsebuje 12 točk, pa bi jih prebral. Prva točka je poročilo komisije za MVVI, druga točka načrt ravnanja z nepremičnim premoženjem občine za leto 2016, tretja točka je stanovanski program občine za leto 2016, to so vse točke vezane na proračun. Četrta točka je odlok o proračunu občine Kranjska Gora za leto 2016 v prvi obravnavi. Peta točka je odlok o nadomestilu za uporabo stavbnega zemljišča v občini Kranjska Gora. Uradno prečiščeno besedilo v skrajšanem postopku. Šesta točka je odlok o občinskih taksah v občini Kranjska Gora v drugi obravnavi. Sedma točka je odlok o oglaševanju in plakatiranju v občini Kranjska Gora v drugi obravnavi. Osma točka je predlog strokovnih podlag k odloku o oglaševanju in plakatiranju v občini Kranjska Gora. Deveta točka je letni program dela nadzornega odbora za leto 2016 s finančnim planom za leto 2016. Deseta točka je končno poročilo o opravljenem nadzoru zaključnega računa občine Kranjska Gora za leto 2014 in sicer področje Martuljka, pločnikov. Enajsta točka je vprašanje in pobude ter dvanajsta točka informacije. Če ima kdo kakšen predloge, razpravo na dnevni red, prosim. Kolikor tega ni, bi prosil, če glasujemo za predlagan dnevni red. 16 za. Hvala. S tem bi prišli na prvo točko današnjega dnevnega reda in sicer predsednik komisije Blaž Knjifec naj bi poročal predlagane sklepe. Ja, hvala za besedo, župan. Tudi mi smo se člani komisije danes sestali na 8. seji dne 11.11. ob 16.30 uri v prostorih občine Kranjska Gora, kjer smo pregledali zapisnik 7. seje in obravnavali predloge za svet območja izpostave javnega sklada Republike Slovenije za kulturne dejavnosti Jesenice, svet Triglavskega narodnega parka in sodnik porotnik na okrožnem sodišču v Kranju. 27.10. smo vsem članom občinskega sveta občine Kranjska Gora, vsem strankam in listam zastopanim občinske sveta občine Kranjska Gora in vsem KS v občini posredovali dopis za zbiranje predlogov za imenovanje, katere sem jih tudi že navedel. Do 9.11.2015 smo prijeli predloge od stranke SDS in svetnika Blaža Knjifeca. Bi zdaj kar prišel na dnevni red, ki smo ga danes obravnavali. Za svet območja izpostave javnega sklada Republike Slovenije za kulturne dejavnosti Jesenice
smo prijeli predlog svetnika Blaža Knifica, ki je predlagal kandidata Franca Korežijo, dolje 33, da se ga potrdi za to funkcijo. Po razpravi so člani komisije MVI soglasno sprijeli sklep, da se občinski svet občine Kranjska Gora, občinski svet občine Kranjska Gora svet območje izpostave javnega sklada Republike Slovenije za kulturne dejavnosti Jesenice imenuje Francija Korežijo, dol je 33-4281 Mojstrana. Bi šli kar na glasovanje tega sklepa, in sicer sklep bi se glasil: Občinski svet občine Kranjska Gora v svet območne izpostave javnega sklada Republike Slovenije za kulturne dejavnosti Jesenice imenuje Francija Korežijo iz dol je 33-4281 Mojstrana. Prosim, da če glasuje po predlaganem sklepu. 16 za. Je ta točka za imenovanje člana v svet Triglavskega narodnega parka. Smo prijeli predlog stranke SDS, ki so predlagali Bogdana Janšo. Po razpravi je komisija MVVI 4 za in eden, ki se je izločil, Bogdan, potrdili ta predlog in predlagam občinskemu sklepu. Občinski svet občine Kranjska Gora v svet javnega zavoda Triglavski narodni park imenuje Bogdana Janšo, ulica Lojza Rabiča 42A 4281 Mojstrana. Hvala. Bi šli kar na... Aloko. Ja. Za glasovanje. Ja. 15 za. Potem pa še zadnja točka za sodnike porotnike na okrožnem sodišču v Kranju. Smo prijeli predloge svetnika Blaža Knifica, ki je predlagal Robert Plavčaka in Ronalda Brajiča. Po razpravi so člani komisije MVI soglasno potrdili oba kandidata in predlagam naslednji sklep. Občinski svet občine Kranjska Gora predlaga, da se za sodnika porotnika na okrožnem sodišču v Kranju imenujeta naslednja kandidata: Robert Plavčak, Ubela 42-4282 Gost Mrtuljek za mladoletniške postopke, Ronald Brajič, dol je 130-4281 Mojstrana. Občinski svet občine Kranjska Gora je mnenje, da sta predlagana kandidata primerna za imenovanje za sodnike porotnike. Šestnaest za. Hvala. S tem bi točko 2 zaključili in prišli na tretjo točko. Na drugo točko, in sicer načrt ravnanja z nepremičnim premoženjem občine za leto 2016. V pisni obliki ste na mizo dobili spremembo načrta, ki ga pripravlja Egidija Košir, naša pravnica, pa bi jo kar prosil. No, lepo pozdravljeni. Zdaj, leto je bilo hitro na okrog in ponovno smo pri obravnavi tega načrta ravnanja z stvarnim nepremičnim premoženjem občine, ki ga mora pač vsako leto obravnavati skupaj z proračunom občine, občinski svet in v bistvu ga tudi sprejeti. Tako določa 11. člen zakona o stvarnem premoženju države in samoupravnih lokalnih skupnosti. Podrobnejše vsebino samega načrta pa opredeljuje na podlagi zakona sprejeta uredba, ki ima pač enako ime o stvarnem premoženju države in samoupravnih lokalnih skupnosti. Uredba določa, da je načrt ravnanja sestavljen iz dveh delov, iz načrta pridobivanja nepremičnega premoženja ali po domače iz nakupa in pa iz načrta razpolaganja z nepremičnim premoženjem, kar pomeni prodajo našega premoženja. Zdaj v tem predlogu, ki ste ga danes dobili na mizo, je prišlo do enih parih sprememb, pa bom mogoče povedala, katere so bile. Prva sprememba je v pridobivanju nepremičnin, in sicer tako, da smo dodali dodatno še dve nepremičnini oziroma dva odseka občinskih cest, in sicer ena gre za odsek občinske ceste v Zgornji Radovni, ta drug odsek je pa občinske ceste na Dovjem od številke Dovje 25 do številke Dovje 26.
Ta dva odseka sta bila v bistvu geodetsko odmerjena, odmero je tudi plačala že občina Kranjska Gora in v nadaljnem postopku želimo, da tudi te nepremičnine, ki so predmet posameznih odsekov cest, pridobimo v našo last. Drugače je pa v samem načrtu pridobivanja nepremičnin vključeno zemljišče, ki so potrebna za parkirišče ob cesti v Ratečah. Gre se za bivši mejni prehod, to je ob stari, nekdani stari cesti v Ratečah, kjer želimo pridobiti dodatno zemljišče, na katerem bi uredili še dodatna parkirišča. Mi že sedaj, oziroma občina že sedaj ureja določeno število parkirišč na tem območju, na zemljišču, ki je že v lasti občine Kranjska Gora, ker pa to ne bo zadostovalo za obiskovalce zlasti v zimskem času, bi pa še dodatno dokupali to zemljišče in tudi na njem potem vzdolžno s cesto uredili ta parkirišča. To je približno od gostilne te zadnje v Ratečah pa do samega mejnega prehoda, bivšega mejnega prehoda. Potem naslednje zemljišče je zemljišče, ki je potrebno za pločnik v Ratečah. Gre se za ureditev pločnika, ki ga je tudi predlagala krajevna skupnost Rateče in sicer na lokaciji od cerkve pa tam od krajevne skupnosti do cerkve oziroma mimo bivšega oziroma sedanjega farovža po domače povedan, tisti, ki poznate in tudi tam želimo urediti pač pločnik zlasti zato, ker je na ceste, cesta je zelo ozka in da bi bila tam poskrbljeno za večjo varnost. Oba nakupa sta vključena pač pod posebno proračunsko postavko in sicer eno pod postavko parkirišče, drugo pa pod postavko pločniki. Naslednje zemljišče, ki je predvideno za nakup, je del zemljišča parcelne številke 213/1 katastrska občina Podkoren. Gre za odkup zemljišča, ki ga dodatno potrebujemo za ureditev nadstreška pri gasilnem domu v Podkorenu, kjer gasilci potrebujejo streho za svoja, dodatno pač streho za svoja vozila. Glede na to, da so imeli pač oni v uporabi še objekt, ki se bo zdaj preurejal za potrebe krajevne skupnosti Podkoren in pa društev, je tudi namen, da gasilcem omogočimo, da bodo imeli tudi svoja vozila pač zaščitena. Potem so ostala zemljišča, ki so bila pač nerealizirana za odkup pločnika v gozdu Martuljku. Gre za parcele, kot so navedene, še enako je kot v lanskem letu, ker ta zemljišča še vedno niso bila pač pridobljena. Sami lastnikov je 7 za ta zemljišča, do sedaj niso pač prostovoljno pristopili k odkupu, tako da mi bomo v letošnjem letu izvedeli, oziroma v letu 2016 bomo izvedeli še dodatne pogovore z njimi in se potem naprej odločili, kakšen bo postopek, vkolikor ne bi pristopali k prodaji teh svojih zemljišč. Ne glede na to pa ima občina, kot vi ste že bili seznanjeni, že odkupljena zemljišča, ki omogočajo izgradnjo pločnika po eni strani in sicer od mostu do gostilne pri Jožici po desni strani, gledano v smeri proti Kranjski Gori in od gostilne pri Jožici do gasilnega doma po levi strani, gledano v smeri proti Kranjski Gori. No, potem imamo še vedno noter, to je ostal znesek iz lanskega leta zemljišča, ki so predvidena za odkup za pločnik ob Dovški Gobeli. Za te pločnike se pripravlja projekt. Projekt še ni izdelan, tako da do samega odkupa še ni moglo pridati, ker je odkup vezan na izdelavo tega projekta. Potem je pa dodatno v planu prodaje zemljišče s parcelno številko 1292 KO Dovje, tukaj pa gre za zemljišče, ki je kot funkcionalno zemljišče pri blokih Alojza Rabiča 15, 17 in 18 v Mojstrani.
Gre za eno zatečeno stanje, ki ga je podedovala od bivše občine Jesenice, občina Kranjska Gora. Zaradi pač napak, ki so bile storjene pri bivši občini Jesenice, dejansko ta zemljišča, ki so bila nacionalizirana za samo gradnjo blokov, niso bila izvedena za vknjižbo v zemljiško knjigo. Tako da je dejansko lastnica še vedno ostala fizična oseba oziroma na podlagi dedovanja zdaj ponovno dve fizični osebi. Z ozirom na to, da ima občina tudi v teh blokih 4 stanovanja, za katera tudi želimo, da bi se vpisala v zemljiško knjigo, smo se odločili, da v letošnjem letu oziroma v letu 2016 nekako dosežemo dogovor z lastnicama, na podlagi katerega bi občina pridobila v last ta zemljišča, potem bi jih pa naprej prodala etažni lastnikom, skupaj, ko se bo urejala etažna lastnina za ta stanovanja. No, dodani sta potem še dve točki, to sem že na začetku povedala, gre za odsek občinske ceste v Zgornji Radovni in pa za odsek občinske ceste na Dovjem. Vseh sredstev iz tega načrta je 126.500 evrov, s tem, da so pač razdeljena po posameznih proračunskih postavkah, tako kot je vam navedeno v obrazložitvi. Potem pa sledi načrt razpolaganja za nepremičninami, to je pa... No, v tem le načrtu, v načrtu pridobivanja nepremičnin je tlele zdaj narobe izračun. Mi smo se res pogovarjali na odboru, da je 126.500 prišlo, ampak zdaj gledam tle pod postavko Gost Martuljk. Tle je zdaj odkup zemljišča za potrebe gradnje pločnikov v državni cesti namenjenih 30.000 evrov. In če pogledamo zdaj z dodanima parcelama nov, če pogledamo nov izračun, je zdaj to ta seštevk ne 126.500, ampak 117.000 evrov. Tako da zdaj... To pa je v seštevku prišlo do napake. V seštevku zdaj ni pravilno 126, zdaj potem ta novem, kakor ste nam ga zdaj predložili na črt ravnanja, je dejanska vrednost 117.000 evrov. Zdaj, ali je tam izpadel namest 40-30 tisoč, ali je pa narobe... Seštevk je narobe, a ne? Da popravljam, ja. To seštevk prosim, no, da ne je bilo. Ja, zato ker se je tukaj znižal z ozirom na to, ker je planiranih 70.000 evrov iz proračunske postavke na kup zemljišč in je to v bistvu 30.000 za pločnike, potem je... A 30.000 je za pločnike? 30.000 je za pločnike, ja. Tako, no, kar je napisal. Bilo 40, ja, a ne? Ja, zdaj je 30. Pa 10.000 je za te dve, za te cesti, za ta dva odseka je 40.000, pa 30.000 je še za funkcionalno zemljišče, to je 70.000 skupaj, ostalo gre pa iz drugih proračunskih postav. 117.000 je skupaj. Ja, tako da popravljam ta znesek, no. Znesek je pač ostal tak, kot je bil. Hvala. 117. Ja. No, če nadaljujemo z načrtom razpolaganja z nepremičninami, v tem načrtu je kar precej zemljišč, za katere so zaprosili naši občani in jih dejansko že uporabljajo. Jaz podrobno pač v ta zemljišča ne bi šla, povsod imate opredeljeno, za kaj je predvideno to razpolaganje. V pretežni meri gre za funkcionalna zemljišča pri stanovanjskih stavbah. In pa, to je pa dodano, bi rada povedala, to je pa dejansko sta pa dve zemljišči, ki jih agrarna skupnost, ki jih sklad kmetijskih zemljišč in gozdov ni zahteval za vrnitev, to se prav nista bili vrneni, čeprav gre za kmetijski zemljišči, to gre pa za parcelno številko 444/1 in /2 v katastrski občini Gost in je predvideno za prodajo pašni skupnosti Srednji vrh, ki je naredila vlogo, da želi urediti varovano pašo z živim pastirjem in pa z ureditvijo gradnjo pastirskega stana.
Vi verjetno poznate ta problem, ki se pojavlja zaradi pač teh divjih zveri, ki onemogočajo pašo kmetom, tistim, ki so nam pravzaprav še ostali na območju Karavank, to je v bistvu zdaj na območju nad Srednjim vrhom in v bistvu kmetje so se odločili, da bi za naprej uredili pašnik tako, da bi bil pač živi pastir prisoten in da bi tudi uredili pastirski stan začasno, v katerem bi ta pastir lahko v času te paše tudi v bistvu tam izvajal, ja, to. Zdaj, varianta je tukaj, bom rekla, bodi si odkup, bodi si najem. Glede na to, da ne vemo, za kakšno končno odločitev bo šlo, smo mi to dali v plan prodaje, lahko se bo pa tudi zgodilo, da bo na mesto prodaje najem. Najema sicer zdaj ni treba dodajati oziroma dajati v plan razpolaganja, ampak povem vam zaradi tega, da boste seznanjeni, ko bo mogoče do te realizacije je prišlo ali pa ne bo prišlo. Vsa ostala zemljišča so več ali manj že vsa iz ostanka iz preteklosti, nekatere so v fazi odmer, nekatere so v fazi cenitve, nekatere so v fazi dogovarjena, tlele mislim predvsem za zemljišča, ki so bila uporabljena za gradnjo garaž ob stanovanjskih blokih v Mojstrni na Delavski, kjer dejansko lastniki teh garaž iščejo dokazila, s katerimi bi pač dokazali, da so bila ta zemljišča nekod že odkupljena, tako da dejansko zadeva in ta postopek prav zaradi tega tudi stoji in so ta zemljišča ponovno vključena v ta načrt. Pravzaprav v ta načrt morajo biti vključena v vsakem primeru, ker tudi če bi lastniki z dokazali, da je bilo to zemljišče že kupljeno, gre za dejansko spremembo, ker ga bomo mi tudi v tem primeru brezplačno odsvojili, vendar gre za razpolaganje za nepremičnino, ki bo prinesla spremembo v našem premoženju. Zdaj, kar se pa tiče ostalih posameznih parcel, bi pa prepustila, da če ima kdo kakšno vprašanje, pa bi dodatno potem vam pojasnila. Ja, odpiram razpravo za to točko. Vesna, prosim. Hvala za besedo. Jaz bi sam še upozorila, no zdaj v prejšnjem gradivu smo imeli po 26 pa 27 parcele 1375 skozi 124 pa 1375 skozi 125. Šlo je za zemljišče naprot stanovanske stavbe z naslovem Triglavska cesta 56, pa funkcionalno zemljišče pri garaži in stanovanski stavbi na naslovu pod grančiščem 14 Mojstrana. Zanima me, zakaj ste zdaj v novem delu te dve parceli izpadli ven. Ja, če lahko jaz svesno, no, danes smo ugotovili, da na tej trasi se pripravlja PZI za pločnik do fabrike in dokler v bistvu te trase ne bomo mi zaključili, ker gre za občinsko zemljišče, smo se odločili, da tega ne odprodamo. Namreč ne bi bilo smiselno, da bi potem mi nazaj kupovali isto parcelo, ki smo jo prodali za ploč. Aha, v redu, hvala lepa. Prosim. Hvala Bogdan. Jure. Upozoril bi na strani 3 o originalnem gradivu, kot v tem, ki smo ga dobili danes. Na mizo popravite številko katastrske občine. 2171. Okay. Hvala. Prosim. Tu. Hvala. Prosim še kdo. Če ne, bi kar prosil, če glasujete o predlaganem sklepu. Sprejme se načrt ravnanja z nepremičnim premoženjem občine za leto 2016. Bi prešli na točko 3 in sicer stanovanjski program občine za leto 2016. To bi bilo izajakljeno na prosu, če mi malo preskočila pomoč. Ja, hvala lepa in lep pozdrav. Stanovanjski program
je pripravljen na osnovi predloga proračuna občine Kranjska Gora za leto 2016 in konkretizira politiko občine na stanovanjskem področju v skladu s 154. členom zakona, stanovanjskega zakona. V letu 2016 se od stanovanjskih najemnin predvideva prihodek v višini 75 000 evrov. V tem trenutku se izvajajo pravila v zvezi s prodajo stanovanj v skupnem znesku 168 960. Ta znesek se v celoti prenese v stanovanjski fond. Glavnina tega zneska 145 534 se bo namenil za celovito obnovo stare šole na Dovjem. Ob obnovi se bodo v mansardi zgradila 3 nova stanovanja, izdelala se bo nova streha, stavbno pohištvo in fasada. Zdaj v gradivu sta napisana sicer 2 stanovanja, ampak prav danes je bil arhitekt in nam predložil idejno zasnovo, kjer je izračunal, da bi se dalo narediti 3 stanovanja, 2 večja in 1 manjša. Poleg te večje investicije stanovanjski program v priloženi tabeli predvideva investicije v ostala občinska stanovanja v višini 33 500, v skupne dele 19 445 in pa še za stroške upravljanja stanovanj, zavarovanja skupnih delov, rezervni sklad, subvencionirane najemnine in druge stroške 45 471, skupaj 243 960, kar je enako višini prihodkov. Hvala. No, mogoče bi jaz ta stanovanjski program malčkem pokomentiral, kar je Lojz pozabil povedati. V moji strani smo pač poskušali z idejno zasnovo umestiti stanovanja v hišo na Velikem Bregu, kjer se je pokazal, da je zadeva dosti komplicirana in bi bile velike težave pri pridobivanju dovoljenj in soglasij. Zato smo se odločili, da bi seveda, če potrdite stanovanjski program, v letošnjem letu sanirali staro šolo, ki je v Nadovjem ena od najlepših stavb, sicer je v sedaj v klavnem stanju. V njej imamo 3 stanovanja, koliko stanovanj imamo? 2 pa 3 kupljena. Tako, se pravi, 2 imamo svojo, pa 3 plus 3 bi dobil, pa sanirali bi eno najlepših hiš na Dovjem. Zato mislim, da je ta odločitev dobra in bi mogoče kar odprl razpravo. Jure. Očitno mogu jaz razpravo načeti. Ta stavba je že kar stara, stari so pa tudi že ideje, da bi se sanirala. Glede na to, da po stanovanjskem programu piše, da se bo sanirala streha, fasada in uredila 2, ali oziroma zdaj 3 stanovanja v mansardi, bi dobronamerno predlagal, če niste še, dajte preveriti statiko samega objekta. Jaz moram reči, da pred 10 leti sem z razgovorom z enim od takrat že bivših strokovnjakov, ki so delali na tej občini, pa je strokovnjak z področja statike, ki sem se to pogovarjal, me je opozoril na statično stanje tega objekta, zato res preden bi se lotil prenove, dajte preveriti, kakšna je sama statika objekta, da ne bo ob sami prenovi prišlo do presenečenj. Drugače pa drugih pripomb na stanovanjski program nimam. Hvala. Bom jaz odgovoril na to zadevo. Danes smo sedeli prav glede te stavbe na Dovjem in statik Diana Fonda je pač za podjetjem APP skupaj ugotovila, da je statična situacija v bistvu res slaba, da je stavba potrebna
sanacije, tako statike, kot pač samega izgleda, se pravi fasade, tako da je ocenjena vrednost za statično sanacijo okvirno preko 50 tisoč evrov z podbetoniranjem novo fondo in seveda tudi temi diagonalnimi izmi, pa prečnimi izmi, ki so potrebne za to. Tako da to je projektant že planiral. Hvala. Samo vprašanje, je to že v tem znesku? Ja. No, pa je v redu. Še kdo? Če ne, bi šli kar na sklep tretje točke in sicer sklep se glasi, sprejme se stanovanjski program občine Kranjska Gora za leto 2016, pa bi vas prosil, če glasujete o predlaganem sklepu. 16 za. Prehajamo na četrto točko dnevnega reda in sicer najbolj obsežno. Odlok o proračunu občine Kranjska Gora za leto 2016 v prvi obravnavi bi povabil našo računovodkinjo Moniko, da nam majčkem zadeve, da vam majčkem zadeve obrazloži in da pač pove, kako se letos pač planirajo te izdatke. Hvala. Lep pozdrav tudi v mojem imenu. Zdaj pri pripravi proračuna za leto 16 smo planirali prihodke v višini 7 milijonov 633 611 evrov, odhodke v višini 8 milijonov 813 579 evrov, proračunski primankljaj v višini 1 180 463 evrov, pa se bo kril iz ocenjenih presežkov preteklega leta. Če pogledamo prihodkovno stran, največji del med prihodki predstavljajo davčni prihodki. Teh je v višini 4 milijone 900 tisoč evrov, med njimi je največja dohodnina 3 milijone 100 tisoč evrov, davke od premoženja okrog 1 150 000 evrov in turistična taksa, ki je planirana v višini 600 000 evrov. Nedavčni prihodki so predvideni v višini 2 milijona 100 000 evrov, med njimi je dobrega pol milijona prihodkov od najemnin in sicer stanovanj ter druge naše javne infrastrukture, okrog 150 000 prihodkov od komunalnih prispevkov, priključnin in komunalnih dajatev. Najvišji med njimi pa je prihodek, ki je predviden v višini 1 300 000 evrov in sicer od koncesijskih dajatev, od posebnih iger na srečo. Kapitalskih prihodkov, prihodkov od prodaje premoženja je predvidenih v višini 100 000 evrov, drugih prihodkov od sofinanciran pa v višini 500 tisoč evrov. Med njimi je 300 tisoč evrov finančne izravnave, ostalo pa so prihodki za vzdrževanje gozdnih cest, prihodek od požarne takse, od sofinanciranja investicij občin, od prihodek za sofinanciranje skupne uprave, urejanje vojnih grobišč. Prenašajo se ocenjeni prihodki za projekte, ki smo jih že izvedli preko sredstev EU in sicer projekti Dago Interbike, nov je projekt Trifit, ki ga bomo izvajali prek ljudske univerze, ter predviden je tudi prihodek od Planinske zveze Slovenije za sofinanciranje dejavnosti Planinskega muzeja Mojstrani. Odhodkovni del proračuna je predstavljen v posebnem delu proračuna. Tukaj so odhodki razdeljeni po dejavnostih in sicer za delovanje občinskega sveta je predvidenih 44 900 evrov in sicer za delovanje občinskega sveta in financiranje političnih strank. Za nadzorni odbor je predvidenih 10 000 evrov odhodka,
za delovanje županov in podžupanov 40 tisoč evrov, 21 tisoč evrov za protokol, potem za pokroviteljstva na podlagi razpisa pokroviteljstva župana 10 tisoč evrov, za informiranje, objav informacij v medijih, prenosov, sej 30 tisoč evrov, za občinsko glasilo 27 tisoč evrov. V tem delu proračuna so tudi namenjena sredstva za priznanje, podelitev priznanj občine, za organiziranje občinskega praznika, ostale prireditve ob državnih praznikih, za prireditev ruske kapele, sprejem najuspešnejših učencev ter novoletno obdaritev otrok in starejših. Na področju obrambe je 14 tisoč evrov predvidenih za delovanje civilne zaščite, 34 tisoč evrov za gasilsko službo na Jesenicah, 45 tisoč evrov za delovanje prostovoljnih gasilskih društev občine, 50 tisoč evrov za gasilsko opremo in obnovo gasilskih domov, 63 tisoč evrov za delovanje gasilske zveze Kranjska Gora ter 5800 evrov za delovanje gorskih reševalnih služb. Potem so v proračunu po proračunskih uporabnikih tudi namenjena sredstva za delovanje vseh krajevnih skupnosti ter za vzdrževanje njihovih poslovnih stavb, s tem, da za krajevno skupnost Podkuran planiramo še dodatna sredstva v višini 65 tisoč evrov za rekonstrukcijo obstoječega objekta. Naslednji proračunski uporabnik je občinska uprava. V okviru te je najprej področje fiskalne politike, kjer imamo 1900 evrov namenjenih za stroške plačilnega prometa, 58 tisoč evrov za mednarodno sodelovanje, in sicer so tukaj sredstva za sodelovanje s pobratenimi občinami, potem sredstva za pripravo kandidature Planice za svetovno prvenstvo v poletih in svetovno prvenstvo v nordijskih disciplinah ter prireditev Polet junakov v marcu. Na področju informatizacije uprave imamo 25 tisoč evrov namenjenih za vzdrževanje računalniških programov in računalnikov. Na področju razpolaganja z občinskim premoženjem imamo na podlagi ocene odhodkov za prvo leto delovanja 43 tisoč evrov namenjenih za ljudski dom v Kranjski Gori. Na področju povezovanja lokalnih skupnosti je 62 tisoč evrov namenjenih za razvojne programe. To so projekti, ki potekajo preko Ragorja in BSC-ja. Del sredstev imamo pripravljenih tudi za projekte, s katerimi bo občina v prihodnjih letih lahko kandidirala na evropska sredstva v skladu z naborom projektov v novem regionalnem razvojnem programu. V okviru tega programa je pač 800 evrov namenjenih tudi za članarino, ker smo član Skupnosti občine Slovenije. V okviru programa administracije občinske uprave je 447 tisoč evrov namenjenih za stroške dela občinske uprave, 80 tisoč evrov za materialne stroške, 50 tisoč evrov pa za delovanje skupne občinske uprave, in sicer skupne notranje revizijske službe in medobčinskega inšpektorata in redarstva. Za upravno stavbo vzdrževalna dela je namenjenih 57 tisoč evrov, za dejavnost sveta za preventivo in vzgojo v cestnem prometu 4 tisoč evrov, za strošek javnih del, ki jih občina krije, pa 22 tisoč evrov. Na področju kmetijstva je 55 tisoč evrov namenjenih za sofinanciranje kmetijske dejavnosti, 48 tisoč evrov za programe v okviru razvoja podeželja, ki potekajo preko Ragorja in Lasa Gorenjske košarice, 10 tisoč evrov je namenjenih za obnovo kozolcev.
8300 evrov pa za skrb za zapuščene živali. Na področju gozdarstva je 50000 evrov namenjenih za vzdrževanje gozdnih cest. Na področju spodbujanja rabe obnovljivih virov energije imamo namenjenih 1000 evrov za izdelavo energetskih izkaznic, 1000 evrov pa za vzdrževanje fotovoltaične elektrarne na osnovni šoli Kranjska Gora. Naslednje področje je področje cest in cestnega prometa. Tukaj imamo 322000 evrov namenjenih za vzdrževalna dela, krpanje udarnih jam, obnovo talnih oznak, 350000 evrov za zimsko službo, 16000 evrov za vzdrževanje kolesarskih poti. Za investicijo v obnovo cest je namenjenih 689600 evrov in sicer se bodo obnavljale ceste v moji strani, je cesta mimo trgovine, v Kranjski Gori od hotela Larix do hotela Lek. Nad Dovjem obnova ceste mimo gasilnega doma, pri Aljaževem hramu in sanacija zamakanja na cesti za Potokarjem. Na Belci obnova ceste v Podkužah, v Podkuranu pa obnova opornega zidu in cesti za Žago. V Ratečah pa je planirana obnova cesta od Šurca do magistralke. Na področju kolesarskih poti so predvidene investicije in sicer urejanje gorskih kolesarskih poti ter izdelava projektne dokumentacije za dodatno opremljanje kolesarskih poti. 72500 evrov je namenjeno za mostove in sicer most pri Topolinu, sanacijo mostu za Gmajnico v Kranjski Gori ter sanacijo mostu v Zgornji Radovni. 168000 evrov je namenjeno za pločnike in sicer v Gozd Martuljku, pločnik v Ratečah in urejene zemljišč pločnik Dovja. 175000 evrov je namenjeno za trge in sicer ureditev vaškega jedra v moji strani ter urejanje trga v Kranjski Gori. Potem so odhodki za avtobusne postaje in sicer za redno vzdrževanje ter za izdelavo projektne dokumentacije za dodatna postajališča na trasi Kranjska Gora-Vršič. Na področju parkirišč se bo urejala projektna dokumentacija za parkirišče pri cerkvi na Dovjem. Uredilo se bo parkirišče pri Topolinu ter dokumentacija parkirišča za avtodome pri Pišnici ob Trebežu. Na področju javne razsvetljave je 89000 evrov namenjenih za električno energijo in vzdrževanje, 124000 evrov pa za investicije in sicer se nadaljuje menjava svetilk z varčnimi. Potem se bo uredila osvetlitev kolesarske poti od Kranjske Gore proti Podkuranu ter osvetlitev poti parka mimo hotela Prisank v Kranjski Gori. Na področju telekomunikacij imamo sredstva planirana za izgradnjo odprtega telekomunikacijskega omrežja in sicer je to skupni projekt gorenjskih občin, kandidiranje na evropska sredstva. Na področju gospodarstva je 35000 evrov namenjenih kot spodbuda za razvoj gospodarstva občin na podlagi razpisa, 15000 evrov je namenjenih za promocijo občine, 504000 evrov za delovanje Zavoda za turizem LTO in sicer za plače, materialne stroške, za promocijo celovite turistične ponudbe za organizacijo ali so organizacijo prireditev, vzdrževanje tekaških prog in kolesarskih poti. 73000 evrov je namenjenih za delovanje vseh štirih turističnih društev v občini. Smo tudi član mreže alpskih občin in sofinanciramo tudi dejavnost regionalne destinacijske organizacije Gorenjske. 48000 evrov je namenjeno za nadaljevanje urejanja površin v Jasni, 10000 evrov pa za nadaljevanje izdelave projektne dokumentacije za ureditev Vršiča. 45000 evrov je namenjenih za vzgradnjo
3 vstopnih točk v Ratečah pod Koreno in Mojstrani ter 1000 € za ureditev služnosti. Na področju zbiranja in ravnanja z odpadki financiramo vzdrževanje in odlagališča na Mali Mežakli. Potem imamo namenjena sredstva za sanacijo divjih odlagališč ter 60 000 € za subvencioniranje cen obdelave mešanih komunalnih odpadkov za občane, 12 000 € pa za vzdrževanje in nakup opreme za odpadke. Na področju ravnanja z odpadno vodo so sredstva za vzdrževanje meteorne kanalizacije in pa za obnovo meteorne kanalizacije v okviru obnove občinskih cest. Na področju fekalne kanalizacije se nadaljuje subvencioniranje nakupa malih čistilnih naprav. Planirano je dokončanje izgradnje kanalizacijskega sistema v Podkoreni in Kranjski Gori ter dokončanje idejne rešitve za rekonstrukcijo in dograditev kanalizacije Kranjska Gora in Jasna. Potem imamo še na postavki režijski obrat planirane stroške za obratovanje čistilne naprave Tabre, čistilne naprave Jesenice, za odplačilo kapitalskih stroškov za zgrajeno kanalizacijo. Na področju ohranjanja narave je 15 000 € namenjenih za obnovo dotrajanega razglednega stolpa v Zelencih. 750 € dobimo od koncesij in jih dobita v Belovski družini za trajnostno gospodarjenje z divjadjo. 2000 € je namenjenih za vzdrževanje sprehajalnih poti k Martuljškim slapovom. 10 000 € pa smo namenili od podeljenih koncesij za vodno pravico za nujna vzdrževalna dela na hudournikih. Na področju prostora se nadaljuje priprava občinskega prostorskega načrta, 8 sprememb PUP ter podrobnega prostorskega načrta pod Vitrancem. Na področju oskrbe z vodo imamo namenjena sredstva za vzdrževanje hidrantnega omrežja ter investicije v vodovodno omrežje, in sicer se dokončuje gradnja vodohrana Dovje. Ob sanaciji cest se bodo tudi obnavljala vodovodni sistemi. Planira pa se tudi izdelava projektne dokumentacije za vodohran Podkoran. Del sredstev pa je namenjen tudi za investicijsko vzdrževanje vodovodov. 10 000 € imamo namenjenih za vzdrževanje pokopališč in mrliških vežic, za vzdrževanje zelenic in cvetlični gred 50 000 €. Za otroška igrišča imamo 4 000 € za stroške že obstoječih igrišč. Potem se pa planirajo tudi nakupa novih igral za igrišče v Jasni ter za igrala pri Topolinu. Za vzdrževanje sprehajalnih poti je 20 000 namenjenih za redna vzdrževalna dela, na novo pa je planirana gradnja peš poti ob Pišnici od Leka do Jasne ter nakup dotrajanih tabel, in sicer se obnavlja sistem označevanja sprehajalnih poti. Za praznično urejanje naselij namenjamo 22 700 €, in sicer za novoletno okrasitev in izobešanje zastav. Nadaljuje se tudi zatiranje komarjev v Ratečah, za kar so vsako leto namenjena sredstva, ter posodabljanje urbane opreme. Planirana je postavitev odra na osrednjem trgu v Kranjski Gori, ureditev ob spominskem obeležju Juretu Robiču ter dodaten nakup košev in morebitnih klopi ter stojal za kolesa. 10 000 € namenjamo za vodenje katastra javne cestne infrastrukture, 5 000 € za vzdrževanje oglasnih tabel, 9 500 € pa za javne sanitarije. Na področju stanovanjske gradnje
je planiranih 233 tisoč evrov odhodka, kar s tem je podrobno predstavljeno v stanovanjskem programu. Prav tako na področju zemljišč vam je že Egidija predstavila program nakup zemljišč, tako da nam ostaja naslednje področje, ki je zdravstveno varstvo. Tukaj imamo sredstva za metadonsko ambulanto. Naš delež pri sofinanciranju leti sredstva za stroška letovanja otrok v zdravstveni koloniji. Potem 25 tisoč evrov je za pokrivanje stroškov obveznega zdravstvenega zavarovanja oseb brez zaposlitve. 15 tisoč evrov je planiranih za plačila mrliških ogledov in obdukcij. Na področju kulture skrbimo za vzdrževanje vojnih grobišč in spominskih parkov. To je planirano 11 500 evrov. Letos je dodana nova postavka 30 tisoč evrov za sofinanciranje obnove fasad v občini Kranjske Gora, prioritetno v vaških jedrih. 195 tisoč evrov je namenjenih za delovanje Gornjesavskega muzeja, 158 tisoč evrov za delovanje občinske knjižnice in nakup knjižničnega gradiva, 18 tisoč evrov je naš delež pri delovanju gledališča Toneta Čufarja Jesenice. Na področju ljubiteljske kulture je namenjenih 46 tisoč 800 evrov in sicer za delovanje kulturnih društev ter za materialne stroške in kulturne projekte, v okviru katerih bo občina namenila sredstva za poslikavo hiš nad Dovjem, to se projekt nadaljuje še iz letošnjega leta, ter obnova freske na Liznikovi hiši in na gostilni pri Šurcu v Ratečah. V tem programu so tudi sredstva za delovanje pihalnega orkestra Jesenice ter za delovanje društva upokojencev in društva mladih Kranjska Gora. Na programu športa ocenujemo odhodek v višini 335 tisoč evrov in sicer za dejavnost športnih društev, kar je razdeljeno na podlagi letnega razpisa, za vzdrževanje planinskih poti in postojank, za vzdrževanje športnih objektov. Dodane pa so tudi investicije v športno infrastrukturo v višini 149 tisoč 500 evrov. In sicer dokončanje igrišča v Ratečah, obnova igrišča Ruteč ob pogoju pridobitve sredstev na fundaciji za šport, sistem za snaževanje v Kranjski Gori in Mojstrani ter investicije teniškega kluba Mojstrana in teniškemu društvu Top Team Mojstrana. Nadaljuje pa se tudi investicija za obnovo golf igrišča v Kranjski Gori. 16 tisoč 700 evrov pa je namenjeno za subvencioniranje stroškov cene najema v športni dvorani Vitranc. Na področju vrtcev je odhodka planiranega višini 633 tisoč evrov in sicer subvencioniramo razliko v ceni programa in plačilo staršev ter razne projekte obeh vrtcev Mojstrana in Kranjska Gora ter investicije obeh vrtcev, v glavnem pač za opremo in igrala. Na področju osnovnega šolstva imamo odhodka v višini 454 tisoč evrov za materialne stroške projekte obeh šol ter šole Poldeta Stražišarja na Jesenicah ter za investicije šole v Kranjski Gori in Mojstrani. S tem, da v Mojstrani se nadaljuje rekonstrukcija kletne etaže in kuhinje, je večja investicija v Kranjski Gori pa obnova igrišča pri osnovni šoli in postavitev orodja za zunanjo vadbo ob igrišču. Financiramo tudi delovanje glasbene šole Jesenice v višini 9800 evrov ter Ljudske univerze Jesenice v višini 11800 evrov, kjer so razni projekti za izobraževanje odraslih.
96 000 evrov je namenjenih za prevozne stroške učencev, 13 600 evrov za šole v naravi učencev obeh osnovnih šol, 7 500 evrov pa za sofinanciranje kosil socialno ogroženih učencev. Na področju socialnega varstva imamo planiranih 382 800 evrov, in sicer so tukaj zajeti dodatki za novorojence, za materialne stroške varne hiže in materinskega doma, ki jih naša občina tudi sofinancira, za delo centra za socialno delo na Jesenicah, za stroške družinskega pomočnika. 150 tisoč evrov je namenjenih za zavodsko varstvo ter za pomoč na domu starejšim osebam. 11 tisoč evrov je namenjenih za subvencije najemnin, 16 tisoč evrov pa za socialne pomoči socialno ogroženim. Sofinanciramo tudi delovanje komune skupnosti Žarek v višini 4 tisoč evrov ter na področju preventivnega delovanja proti odvisnosti lokalni akcijski skupini tudi sofinanciramo 8 tisoč 500 evrov. 13 tisoč evrov za humanitarne projekte, ki so razdeljeni na podlagi razpisa, prav tako pa je odhodek občine tudi del sredstev za reintegracijski center v večjih občin in je to naš delež. Ob koncu je v proračunu vedno namenjen del sredstev tudi za proračunsko rezervo ob pravi posledic naravnih nesreč. To je poseben sklad, katerega letos planiramo v letu 16 dodati 20 tisoč evrov. Splošne proračunske rezervacije v višini 50 tisoč evrov pa se planira za namene, za katere se med letom izkaže, da v proračunu niso bila zagotovljena v zadostnem obsegu. V tretjem delu proračuna je načrt razvojnih programov. V njem so podrobno prikazani še enkrat vsi investicijski odhodki, ki so pa zajeti tudi že v posebnem delu proračuna. Toliko z moje strani. Hvala, Monika. Ja, v letu 2016 je proračun, hvala Bogu, tako kot je, kljub padanju glavarine, smo lahko veseli, da je Kranjska Gora z kompenzacijo v turizmu, v gospodarstvu, se pravi, to zadevo uspela anulirati oziroma, da proračun realno ni padel. Mi smo pač v socialne transferje, v društvo, kulturo, v bistvu vse postavke pustili enake lanskem. Smo pa majčkan povečali za ta razliko od lansk let v turizem, gospodarstvo, v obnovo krajev, cest, infrastrukture, tako da se majčkan bolj ekonomsko obračamo. Je pa, kot pravim, v letu 2016 v predlogu proračuna izpuščeno, če bomo dobili, se pravi, pogojeno sredstva iz razpisov teh v novi finančni perspektivi 2014-2020, ki se odpirajo v koncu v decembru leta 2015 v Sloveniji, in sicer z razpisom Avstrija-Slovenija. To se nadaljuje od pomlad naprej in upamo, da se nam kje posreč. Predvsej denarja je namenjenega za projekte v smeri kandidature občine Kranjska Gora. Mi bomo pač tudi v projektih načrtovali projekte,
ki bodo ekonomsko upravičeni, ki ne bodo pač delali dolgoročno minusa občini in jaz upam, da tudi če dobimo nekaj manj, pa da bo to zadeva pač funkcionirala, da bomo lahko zadovoljni, je pa proračun brez teh pač predvidenih sredstev. Upajmo pa, da jih nekaj bo, tako da je pa to problem ne samo občine Kranjska Gora, ampak vse Slovenije, vseh slovenskih občin, ker je pač država zamujala za razpisi in se je še v bistvu do zdaj čakali, kako in kaj na tem področju. To je z moje strani za začetek vse, bolj podrobno vam bomo, pač, vam bomo poskušali odgovoriti vsi skupaj, pa seveda na to temo odpiram razpravo. Prosim. Vesna. Hvala za besedo. Zdaj delni odgovor sem že dobila v zvezi s prihodki. Namreč plan prihodkov znaša za leto 2016 7.633.116 evrov. Zdaj to je precej manj, kot je bilo to ocena za leto 2015 in je kar nastala ogromna razlika. Želela sem namreč v tem kontekstu vprašati, zakaj res ne črpamo teh evropskih sredstev oziroma kakšna je ta naša finančna perspektiva. Res je, ja, da če so razpisi, bojo verjetno prispela denarna sredstva v proračun, ampak moramo pa upoštevati, da moramo imeti na drugi strani tudi odhodke z tega naslova, a ne, in da bojo tudi nastali verjetno. In bo posledično v bistvu, ne vem, a bomo potem še malo zažrali v presežek, ki je bil, hvala Bogu, da ga imamo 2 milijona, preko 2 milijona evrov, če tega presežka ne bi bilo, bi verjetno imeli zdaj le velik problem in ga bomo verjetno tudi imeli, ko bomo pač dobili, če bomo dobili na javnih razpisih evropska sredstva. Zdaj, glede odhodkov, to je samo moja pripomba na to, no, glede odhodkov me pa zanima, bi šla pa kar konkretno. Na postavki 130-220, kjer so novogradnje in rekonstrukcije občinskih cest, bi rada opozorila, zdaj tam imamo 7000 evrov planiranih za sanacijo ceste pri Aljaževem hramu. Zdaj mene zanima, kater del cestišča je to oziroma katera dela so predvidena in točno kje, zato ker se pač se je pojavilo na obeh straneh cestišča, kjer so pločniki, so lukne in v bistvu tam je zelo navaran, če kdo stopi med robnikom in pločnikom. Udrtine so, no, tako da bi prosila, če to ni tle zajet, da se to nekako uvrsti oziroma da se pogleda. Potem na strani, na postavki 130-222 mostovi in brvi, kjer namenjamo 72.500 evrov. V tem delu se bodo sredstva so večinoma porabljena za gradnjo mostu pri Topolinu v Mojstrani v višini 30.000 evrov in če se navežem na drugo postavko 160.331, tudi otroška igrišča, kjer se namenjajo igrala pri Topolinu, kjer se namenja 20.000 evrov. Pa bom čist konkretna. Že dol časa opozarjam nekak, pa se zauzemam za postavitev otroških igral oziroma otroškega igrišča na Dovjem. Namreč vsi kraji v občini, razen vas Dovje, kot mi je bilo seveda na odboru za okolje in prostorsko planiranje obrazloženo, nastaja problem pri pridobivanju zemljišča za ta namen. Pa sprašujem, s kakšnim namenom oziroma za koga gradimo most, kjer je prehod že obstaja pri Topolinu in postavljamo ta igrala za ta namen, kaj ti namenjamo? Za ta namen so predvidena, če sem šla po vseh postavkah, so predvidena denarna sredstva 50.000 evrov, to se pravi za most, za otroška igrala in ne nazadnje potem še za parkirišče 20.000 evrov. Konkretno me zanima, za koga to delamo. Kar se pa tiče krajanov Dovja, je pa odsek iz Dovjega do Topolina, ta odsek, pa sam v opozorilo zelo nevaren. In nam postavitev teh igral in ureditve tega območja za krajane Dovjega je
skrajno neustrezna in tudi neprimerna. Verjetno mamice z vozički pa od majhnimi otroki ne bojo po tem odseku hodile do Polina. In mislim, gospod župan, da je prav, da skrbimo nekak za enakomeren razvoj vseh krajev v občini in mislim, da je prav, da delamo na tem, da se potrudimo pridobiti zemljišča nad Dovjem in že tudi ta otroško igrišče in igrala postaviti nad Dovjem. Potem trgi, postavka 130-225. Za ureditev vaškega jedra v Mojstrani je predvidena postavka 130 tisoč evrov, pa me zanima mogoče specifikacija vseh del, kakšna dela so in za to višino, kaj se predvideva. Javna razsvetljava postavka 130-241. Zanima me osvetlitev kolesarske poti od Kranjske Gore do Podkorena v višini 50 tisoč evrov. Zdaj jaz verjamem, da je verjeten v vseh krajih, verjetno tudi še kje kakšen del kolesarske poti, ki bi bil verjetno lahko osvetljen, pa me zanima, je res takšna frekvenca peščev in kolesarjev na tem delu. Potem pa še ena moja skupna ugotovitev je, skozi ves proračun ogromno denarnih sredstev, ne vem, zelo so razdrobljena, ne vem, če ste tudi drugi to opazili, se namenja za območje Jasne. Mislim, da kar preko 200 tisoč evrov na hitrco, zdaj le, če bi šla se števati, mogoče nekoliko manj ali pa tudi več, ker so ta sredstva tako porazdeljena in na vseh možnih kontih, da težko slediš. Ne vem, pa me zanima v primerjavi z drugimi kraji, kjer dejansko se urejajo pešpoti, otroška igrišča, postavitev igral in skratka avtobusne postaje in tako naprej. Kako je s tem oziroma koliko je dejansko pravzaprav sploh planiranega za Jasno, ker je težko temu slediti. Tako da to je vse. Bom podprla proračun, ampak bi pa želela odgovore na ta vprašanja. No. Jaz bom zelo hiter. Če bi delil sredstva iz turističnih virov, se pravi koncesnine, iz turistične takse, iz vseh namenskih virov, bi na Dovjem pa v Mojstrani veliko manj dobil, kar je zdaj tlele napisan. Je pa zadeva taka, da hočem jaz, oziroma tudi mislim, da vas vodstvo občine so sočasen in enakomeren razvoj krajev. Topolino je mogoče prva stvar, ki pade v oči turistom, ki se pripeljajo v občino Kranjska Gora in mislim, da so lahko občani Dolega in Mojstrane, obojni ponosni, kar je že urejenega, pa kar se še bo uredil, to, da se bo delal na Topolinu igrišče za otroke, niti delač, ni res. V Topolinu piše. Mogoče se piše igrala za otroke, samo to bojo pač naprave, ki bodo pač samo izboljšale vizualno podobo tega vstopa v občino Kranjska Gora, mogoče je igrala pač pretirana stvar, podigrala smo tukaj noter, mogoče računovodsko umestili vse to, kar zraven paše, se pravi nadstrešnice za kolesarje, pa klopi, pa vse te zgodbe, ki se bojo tam dogajale. Most, zakaj most? Most zato, ker bo to postal eden od stičišča oziroma glavnih parkirišč tudi za kolesarsko progo in da se te kolesari ne bodo in pešci odpravljali oziroma hodili po glavni cesti v ovinku, druge poti pa ni, bodo pač enostavno prečkali Savo čez viseči most. Po vzoru Trenterških zadeva je po cen, ocenjena je na 30 tisoč evrov, mogoče bo znesek same gradnje tudi kaj manjši. Jaz mislim, da bo to dodatna ponudba za oba kraja, v Dovjem pa aktivno iščemo prostor za
izgradnjo otroškega igrišča se pa strinjam, da najbrž z vozički po glavni cest dol, pa z dolga na bojo na Topolino hodil, pa pol s kolesom čez viseči most. To niti ni namen. Za Jasno, no, naj odgovorim, ja, Jasna je bila ocenjena 400 tisoč evrov že zdavnej, vlagali se bo po letos bo zadeva dosti zaključena. Mislim, da je Jasna več kot upravičila sanacijo, mogoče jo na dojem niste to čutili, ne pa ste malo užaljeni. Tako da mislim, da pa vsi drugi, od Martuljka do Rateč, so pa res na to Jasno ponosni in jaz sem veliko domačinov videl v celom poletju uživati v Jasni in biti zadovoljen v tem našem prelepem koncu. Tako da meni ni čisto žal, da sem se Jasne tako vneto losil in jo bomo pripeljali do konca, seveda, če boste potrdili proračun. Ja, trgi moje strana, zanima te točna specifikacija 130 tisoč evrov. Jaz mislim, da je to zelo malo, da niti ni dosti 130 tisoč evrov, da tukaj nis videla, da je še 60 tisoč evrov predvidenih zraven ureditev trga za sanacijo oziroma ureditev pločnika do vhoda v šolo in do konca trgovine obeh prehodov za pešce, prometne ureditve, in to bo zneslo preko 200 tisoč evrov za trg Mojstrana, za trg Olimpijce. Mogoče bi Bogdan točno bolj vedel povedati, pa bo samo, da jaz še zaključim, kar se tiče Aljaževega hrama, bo pa povedal Blaž, pa teh lukenj na cesti, kjer je 7 tisoč, mislim, da je to glede samega odvodnjavanja te ceste na Dolški Gobeli, pa bi prosil mogoče, lahko še povem za razsvetljavo Podkoren Kranjska Gora. Podkoren Kranjska Gora je predvidena osvetlitev, če boste to potrdili, občina Kranjska Gora ima v bistvu na področju naselja Kranjska Gora, kjer je tudi največje število stacioniranih gostov v poletni in zimski sezoni, edino osvetljeno peš pot proti Jasni. Podkoren kot turistično zelo perspektivna vas, lepa vas, pa seveda tudi svetoven pokal področje poligona, do kamer bi to razsvetljavo potegnili. Mislim, da si zaslužijo to na zborih krajanov, še prej na zborih vaščanov. V Podkorenu je bilo to že velikrat omenjen in to smo letos dobili tudi kot predlog spet na zboru krajanov pred 10 dnevi, pa vam moram povedati, da sem jaz to dal že prej noter, preden so me na zboru krajanov ljudje prosili za to osvetlitev povezave, ki bi bila tako turistično atraktivna kot tudi za izboljšanje komunikacije med tema bližnjima centrama vasi Podkoren in Kranjska Gora, tako da mislim, da je to upravičeno. Zdaj bi pa prosil Bogdana, da bi na brzino razložil moje strano, pa pol Blaža glede te odvodnjavanja Aljaža. Ja, hvala za besedo, župan. Glede trga, jaz skole povedal, pripravljam idejni zasnova oziroma idejni projekt. Trg bo imel 3 vsebine in sicer ena vsebina bo namenjena večnamenskemu preditvenemu prostoru skupaj z manjšim prostorom, kjer bo pač že postavljen oder in manjšim amfiteatrom. Druga vsebina bo namenjena spominska vsebina na vse Olimpijce, ki jih imamo v dojem Mojstrana in bo v bistvu en tak mini park, kjer bojo pač te Olimpijce izpostavljeni in tudi izpostavljeni, na katerih olimpijadah so bili. Tretji del, največji del bo zelenega dela na tem trgu, bo pa namenjen sprehajalni potki in pa parku, se pravi vsak, ki bo dostopal na ta trg, bo imel možnost, da si, če ne bo tam javne preditve, ogleda pač ponos, se pravi naše Olimpijce in pa hkrati se sprehodil skozi park, se posedil na klopco, ne vem, kolesari bojo lahko tam tudi dotočili vodo. Bo ena zelo mirno območje, mirna cona,
Tako da v bistvu na kratko so te tri vsebine opisane, tako kot je pa že župan omenil, je pa ta smola, da pač neposrečena prostorska strategija v minulih letih nas je stisnila okoli, dejansko smo imeli samo to zemljišče na razpolago, kar pa pomeni, da smo avtomatsko posegali v narekovajih v 15-metrski cestni pas državne ceste in v bistvu te, bom rekel, so zadeve neizprosne, glede tega, zato je tudi 60 000 evrov namenjenih in je zahteva za soglasje taka, da se bo tam uredil pločnik, javna razsvetljava, dve zebri za prehod, dva prehoda za pešce, tako da bodo vsi na tem območju, bom rekel, zaščiteni, vsi, ki bojo šli v šolo, se pravi, mi dolgoročno dobimo tudi zaščito otrok na šolski poti, hkrati pa zaščitimo vse obiskovalce trga in pa vse obiskovalce prireditev, ki bojo na tem trgu pač potem lahko zaživele. Hkrati smatramo, da si Mojstrana oziroma krajevna skupnost tako srednji prostor zasluži. Lahko bomo postavili na ta prireditveni prostor tudi naše hišce, ki so se zelo dobro prijele. Lahko bo tudi kakšen sejem, ampak dejansko bo večji del, bom rekel, neko mirno območje, nek trg, ki se bo lahko posedel, ki se bo lahko pač pokazali to, kar se do zdaj pravzaprav kar malo sramujemo glede na števila olimpijcev, ne samo v Mojstrani, ampak tudi v cel dolin. In smatram, da bomo drug let, bom rekel, za občinski praznik, če bo vse steklo, tako ki treba, lahko že ta trg odprl in v bistvu sem prav vesel, da smo se tega lotili in z velikim zanosem tudi, bom rekel, sodelujem pri tem projektu in dejansko ne vidim drugega pred sabo, kot samo to, da vse pač te ovire ali pa vsi problemi, ki so zdaj pred nami, da jih lotimo in pač ta trg naredimo tako, kot bo in nam bo ponos tako kraju pa krajanom, kot tudi v celi občini. Hvala, Bogdan. Blaž, prosim, še zdaj. Ja, hvala za besedo, župan. Zdaj omenjena je bila sanacija ceste pri Aljaževem hramu v višini 7 000 evrov. Ta sredstva so namenjena za saniranje zaledne te meteorne vode in asfalta mimo gostilne. Dodal bi pa samo še tole, kar je tudi župan povedal, otroško igrišče Nadovjem. 10 let, že kar sem svetnik, se prizadevamo, da bi Nadovjem pridobili parcelo, kjer bi lahko to otroško igrišče postavili. Vendar do danes smo bili neuspešni. V oktobru sem se srečal tudi z gospodom, kjer so rekla tudi dve besede na to temo, ki si se tudi zahvalil za subvencijo ali za donacijo 6 000 evrov, ki jih je občina namenila za sanacijo strehe na cerkvi, kjer sem tudi povedal, glede na vprašanje, kako je zdaj z tem odkupom te parcele, ki smo se borili, mislim, da zadnje 4 leta, da bi jo pridobili, tako da mi smo še vedno interesenti, če bo cena primerna. Tako da jaz upam, da bomo v kratkem pridobili, ali pa potrudili se bomo, no, da bomo pridobili na to parcelo. Pozvan ste pa vsi, da nam pomagate, da skupaj probamo dobiti parcelo, kjer bi to lahko otroško igrišče postavili. Govoril sem tudi z lastnikom, neposredno, ki ima parcelo nad gasilnim domom. Tudi tukaj smo bili neuspešni, tako da Nadovjem je zelo težko dobiti parcelo. Trenutno jo nimamo, tako da jaz upam, da bo nekje vele najdeno. Hvala lepa. Župan, če lahko samo še blažil, da dopolnim, veste, mi smo na zadnji seji zdaj odbora tudi to predlagali, da v bistvu jaz vse sile napnem, no jaz sem danes že naročil, pač prav praktično imam že izpis vseh parcel, kjer je občina lastnik Nadovjem, okolikor to ne bo šlo, gremo pa do individualnih lastnikov, kjer bi lahko pač najdel ta prostor, tako da tudi v zapisniku piše, da se pač predsednik odbora takoj aktivira in v bistvu danes smo že to naredili, tako da gremo zdaj naprej. Hvala Bogu. Hvala. Hvala, prosim, dalje. Še kdo? Jure. Nisem mislil niti oglasiti, ampak zdaj sem bil spodboden. Navezal se bom pa na načrt razvojnih programov, sploh ne na sam proračun za prihodnje leto. Dve stvari sem pogrešil v načrtu razvojnih programov. Prva stvar je, zdaj, če se bo Topolino delal kot parkirišče za kolesarje, most za to, da ne bojo na nevarnem odseku prečkali magistralke. Mislim, da ne bi bilo prav, da tam nastane Potemkinova vas, ampak da se razmisli v načrt razvojnih programov vključ tudi del kolesarske poti, ki v sami občini v tem trenutku manjka. Kolesarska pot je narejena od meje z jeseniško občino do
Mojstrane, od Topolinota do vasi Mojstrana gre pa po lokalni cesti, tista cesta je v precej, mislim, to je državna cesta, ampak je v precej slabem stanju, pa morda v razmislek, da bi v načrt razvojnih programov za naslednja leta pogledali, kje je možnost, da se ta del kolesarske poti do same vasi Mojstrana dopolne. Stvar ni dolga, pa resnično bi potem imelo od občinske meje pa do državne meje potegnjeno kolesarsko pot. To je ena stvar, druga stvar je pa tudi v načrtu razvojnih programov ne gre vse v enem letu vodohran Kranjska Gora. Če želimo dobro turizmu, vedno razmišljamo o oskrbi s pitno vodo. Vodohran za hotelom Alpina je zelo majhne kapacitete, narejene so, mislim, da je bila narejena celo hidravlična študija, kakšno kapaciteto bi Kranjska Gora rabila. Ne neki megalomanski projekt, ampak v naslednjih letih mislim, da bi bilo prav, da v načrt razvojnih programov 17, 18, 19 vključite tudi vodohran Kranjska Gora. Pa še eno moje mnenje, pridobivanje evropskih sredstev, sploh kadar govorimo o večjih zneskih, ne o nekaj tisoč evrih, ampak o nekaj 100 tisoč evrih, to so projekti, ki trajajo več let. In polagam vam na srce, če decembra resnično pride ven slovenski razpisi, za kaj bodo namenjena sredstva, da se resno pristop k temu, ker tukaj se 5 let obrne, kot da bi šel teden. Take so moje izkušnje, mislim pa, da je prav, da uspešno poskrbimo za črpanje evropskih sredstev, da ker tist, ko je razpis enkrat zunaj, da se treba čez 3 mesece prijaviti, takrat moraš imeti gradbeno dovoljenje, moraš imeti projekt, moraš imeti vse, govorimo o takih večjih investicijah. Za manjše investicije se pa da sprotno najdeti tudi kakšen razpis. Ostalo pa tako, kot je že kolegica Vesna rekla, proračun bom podprl, kaj več pa v 15-dnevni obravnavi morda. Hvala. Hvala. Ja. Pač tle moram reči, da se strinjam z idejo o kolesarski povezavi obeh mostov. Če bi bilo to izvedljivo, je sigurno pač kolesarska povezava Jesenice-Rateče predvsej bolj kvalitetna. Lahko in upam, da bomo pristopili tudi k temu. Ampak ni Topolino namenjen samo oziroma postajališče samo kolesarski progi. Jaz mislim, da je namenjen vsem drugim stvarem in med drugim tudi kolesarjem. Tako da to bo večnamenska zadeva, predvsem pa opozorilo ljudem, da prihajajo v občino Kranjska Gora v eno tipično, eno najlepših alpskih dolin in jaz mislim, da bomo to naredili tako, kot se zagre. Glede projektu, Jure, se same že v predalu nisem dobil nobenega. Fajn bi pa bilo, da bi jih imeli nekaj. Jih bomo naredili, zato smo namenjeni kar nekaj denarja oziroma sredstvu letu 2016, tudi v tem proračunu mislim, da je izredno velik denarja v predprejšnjem letu namenjeno za razno razne pač projekte, ki bi omogočili črpanje teh sredstev. Vsi vemo, da velikih megalomanskih stvari ne bomo mogli več graditi z evropskimi sredstvi, da je denarja za infrastrukturne objekte konc, da so na vrsti mehke vsebine, povezovanje, mreženje, nadgradnje, ekološko sprejemljivih virov in tako dalje, tako da
mogoče bo treba črpati večkrat pomal kot enkrat velike količine, pa tiste v pravo smer. Jaz upam, da bojo naše službe, pa tudi seveda sodelavci, ki jih bomo mogli za tak širok področje imeti, dobro opravili svojo pač nalogo in da bomo v naslednjih letih kaj uspeli počrpati. Tako da, to je to. Prosim. Bogdan. Ja, župan, jaz, če te lahko dopolnim, glede vodohrama, naslednje let je pripravljen projekt za vodohram Podkoren. V 2017 bi se pa ta vodohram tudi naredil. Ta sredstva so zdaj namenjena namreč Podkoren. Vodohran je prednostni zdaj pred Kranjsko Goro, glede na mislim, tudi odločbo, ki je bila izdana prvo do oskrbi, tako da mislim, da je tudi v proračunu že projekt noter. Ja, tako da. Hvala. Blaž? Ja. Od 2018-2019, pa je treba, vse smo se razumeli. Blaž? Ja, hvala za besedo, župan. Zdaj, mehan bi povedal samo glede te povezovalne kolesarske delinske steze od Topolinota do Žičance, kjer ste omenili, Jure, da bi naredili to kolesarsko stezo. Zdaj, ta, predvsem nas, željenost domačinov je, a ne, da bi prišli do te steze, predvsem iz vidika varnosti, predvsem tisti, ki se vozimo po tej cesti. Samo problem je ta, ker je zelo velika brežina in bo investicija zelo draga. A ne, brežina je višine cirka 4-5 metrov, tako da bo nasipa zelo velik, poleg tega pride tudi varovalna ograja, ker imamo kolesarje, moramo še to potem s standardom v zakonu o cestnem prometu tudi zagotoviti. Tako da glede na sredstva, ki jih ima država, jaz ne vidim, da bi bilo to v kratkem, je pa zdaj, vso energijo smo posmerili, da bi pridobili najprej pločnike skozi god smrtulk, pa seveda želje tudi tak, ste vi omenili, ki jaz tudi absolutno podpiram in dobrodošlo. Hvala. No, hvala zdaj vsem za razpravo. Jaz bi tukaj dopolnil, da prav ta finančna perspektiva in tudi seveda projekt, ki predvideva sanacijo obstoječega dela prvo zgrajene kolesarske povezave od Rateč do Kranjske Gore, kjer je pač z dob časa že kar pošten načel asfaltno podlogo, predvideva sredstva v višini do 1,5 milijona evrov čez mojega sodelovanja. Mi bomo poskušali pridobiti za sodelovanje partnerja iz Italije, se pravi ali v občino Trbiš, na Bored, mogoče tudi Gemono oziroma kakšno nižjo in pač v povezavi pridobiti ta sredstva in mogoče bi takrat lahko vklopili ta del kolesarske povezave mimo strane v ta program, v ta plan. Hvala. Še kdo? Bi kar prišli na predlog proračuna in sicer sklep se glasi: predlog proračuna občine Kranjska Gora za leto 2016 se posreduje v 15-dnevno obravnavo, pa bi prosil, da glasujete za predlagan sklep. Hvala, soglasno. Sem vesel, da ste podprli proračun. Tako da bi šli kar na točko številka 5, odlok o nadomestilu za uporabo stavbnega zemljišča v občini Kranjska Gora, uradno prečiščeno besedilo v skrajšanem postopku, pa bi Lojza Jaklina prosil za posredovanje informacije. Hvala lepa. Zdaj, odlok o nadomestilu za uporabo stavbnega zemljišča je bil v vseh letih uporabe trikrat dopolnjen in spremenjen. Zaradi večje preglednosti in lažje uporabe predlagamo, da se v skladu z 90. členom poslovnika občinskega sveta sprejme uradno prečiščeno besedilo, tako kot je v gradivu. Tako da
tukaj gre samo za čistopis vseh sprememb, vključno za osnovnim odlokom. Lojs je bil sila kratek, tako da bi odprl razpravo, pa kar prosim, če ima kakšno diskusijo, predlog, pripombe, nič. Če ne bi šli kar na sklep, in sicer sklep se glasi, sprejme se odlok o nadomestilu za uporabo stavbnega zemljišča v občini Kranjska Gora, uradno prečiščeno besedilo, po skrajšanem postopku pa bi prosil, če glasujete, da predlagam sklep. 16 za. Hvala. Prehajamo na točko 6, in sicer odlok o občinskih taksah v občini Kranjska Gora v drugi obravnavi, pa bi spet Lojza prosil za podajanje informacij. Ja, na 7. seji občinskega sveta 23. septembra je bil sprejet predlog odloka občinskih taksah v prvi obravnavi in poslan v 15-dnevno obravnavo. Zdaj, odbor za gospodarstvo in gospodarske javne službe je predlagal, da se za lamele za komercialno vodenje predpiše taksa v višini 300 točk oziroma 30 evrov letno. S tem bi se vzpostavil večji red na tem področju. Ta pripomba v tem odloku pripravljenem ni upoštevana. Občinska uprava pa je podala predlog, da se tarifna številka 4 dopolni z dvorano Ljudski dom Kranjska Gora s 1000 točkami, kar pomeni 100 evrov na dan, in pa dvorana kot mojstra na 500 točkami, kar pomeni 50 evrov na dan. Ta pripomba pa je v gradivu upoštevana. Ostalih pripomb pa na to temo ni bilo. Hvala, Lojz. Bi odprl razpravo na predlagano točko. Prosim, Ljube. No, tukaj v predlogu gradiva se vam je nekaj narobe zapisal. Tone Tomšič je bil narodni heroj, partizan, in po njem se imenuje Akademski pevski zbor Toneta Tomšiča, kar glede na afiniteto pripravljavca niti ne zameram. Najbrž gre za gledališče Toneta Čufarja, to malo za hec. Resno pa imam eno pripombo. Občinska uprava je dala predlog, da se dvorana Ljudski dom ovrednoti s 1000 točkami, kar pomeni 100 evrov. Pa pogledamo tarifni del odloka, je pa napisano dvorana Ljudski dom Kranjska Gora 2000 točk. Tako da je treba eno ali pa drugo stvar popraviti, to pa resno. Hvala. Lojz, kako ti misliš? 2000 je problem. Zdaj ga je Tone Tomšič zbegal, zdaj pa še to. Daj. Pravilno je 2000 točk, 200 evrov dnevno, ker smo naknadno pač popravili, ker so prišli predlogi, da je 100 evrov glede na kvaliteto dvorane, novo dvorano, vse en malo mala, ne. Pa glede na določbe v odlok občinskih taksah, kjer so občinska društva, občinski LTO, pač zelo velike taksnih oprostitev za lokalne akterje, tako da mislim, da je za komercialno dejavnost čist primerno, da je 200 evrov. Zato smo tudi povišali v spremnem besedilu, je pa pač vsa 200 evrov. Hvala. Še kdo? Če ne, bi šli kar na sklep, ki se glasi. Sprejme se odlok o občinskih taksah v občini Kranjska Gora v drugi obravnavi, pa bi prosil, če glasujete o predlaganem sklepu. 16 za. Prehajamo na točko 7. Odlok o oglaševanju in plakatiranju v občini Kranjska Gora v drugi obravnavi, pa bi spet prosil Lojza.
Ja, tudi ta odlok je občinski svet na svoji sedmi redni seji sprejel v prvi obravnavi in ga posredoval v 15-dnevno obravnavo. Zdaj svetnica gospa Kovačič je na sami seji izpostavila določbo 31. člena, po kateri naj bi strokovne podlage sprejel župan s sklepom. Glede na to, da je strokovne podlage k prejšnjemu odloku sprejel občinski svet, predlaga, da bi tudi o tem v bodoče odločil občinski svet. Ta pripomba je v gradivu upoštevana. Pripomba Jureta Žerjava, ki je spostavil primer Grenobla, kjer so na mesto reklamnih tabel zasadili drevesa in nasprotuje, da med prepovedmi po 33. členu ni navedeno prepovedano reklamne panoje postaviti na kmetijskih in gozdnih zemljiščih. To v gradivu ni navedeno. Je pa še dodatna pripomba, ki je bila izpostavljena na sedmi seji odbora za prostorsko planiranje in gospodarjenje z nepremičninami, pa je gospa Vesna Kovačič opozorila, da v 3. členu ni naveden reklamni val, ki pa v strokovnih podlagah je. Zato predlagamo, da se v 3. členu res doda reklamni vali. Glede na to pa, da so posamezni reklamni objekti opisani v členih od 4 do 12, bi dodali še člen za opisom reklamnega valja, posledično pa bi vse nadaljne člene preštevilčil za eno cifro več. Hvala. Nekaj smo upoštevali, nekaj nismo upoštevali. Odpiramo spravo. Hvala za to, no, da ste upoštevali te moje pripombe. Opozorila bi samo še nekaj, namreč mi smo dobili zdaj od 31. člena teh strokovnih podlag, mi smo dobili zdaj te strokovne podlage v zvezi z reklamnimi panoji pa vali. Zdaj, da ne bi prišlo do kakšnega nesporazuma, tle piše v 31. členu, da se do sprejema in uveljavitve OPN in OPPN ter določitve vrste objektov za oglaševanje in lokacij oziroma območij za njihovo postavitev se usmerjevalni znaki in reklamni objekti postavljajo v skladu s strokovnimi podlagami. Zdaj, strokovne podlage za reklamne objekte imamo, imamo pa posebej teh za usmerjevalne znake. Zdaj, aj ta del pač iz teh strokovnih podlag, ki smo jih zdaj dobili, spet izpuščen, ali pa sploh za usmerjevalnih znakov ni strokovnih podlag. Zdaj, ne vem, ja, mi boste vi povedali. Ja, strokovne podlage so v bistvu samo za te panoje. Samo za panoje. Pa jaz predlagam, da se z 31. člena tole ven vrže usmerjevalni znaki. Ne, mislim, da mora ostati, da so usmerjevalni znaki noter. Če ni strokovnih podlag. Se bodo lahko mogoče še naknadno izdelane, trenutno so po veljavi tiste, ki so že že dolg časa, a ne, koliko let so že tiste v veljavi, po katerih se že zdaj usmerjevalne table postavljajo. No, zato, ker mi smo dobili zdaj te, a ne, in mi smo jih dobili samo za panoje, tako da jaz... Ker to je novost, ne, panoji so... Ja, no, mislim, to preverite, kako je s tem, ampak še to, no, te mikrolokacije, ki so določene v teh strokovnih podlagah, me zanima, je to že kaj znan, ali se bo to tudi še v povezavi s, bom rekla, soglasji upravljavc cesta, ste to že, ali to bilo kaj razčišče, kje bojo te mikrolokacije, oziroma so bila že pridobljena kakšne konkretne zadeve ali ne, ali bo to še naknadno? Resno. Za vse mikrolokacije so pridobljena vsa dovoljenja, tako da so to tiste lokacije, kjer se že lahko postavljajo. Aha, to se pravi, jih je več. Ja, ker tista, za katera pa niso bila pridobljena, pa niso noto strokovnih podlagah. Aha, zato ker zaenkrat imamo zdaj samo na teh lokacijah, ja, so. Ja. Ni drugih lokacij. Aha. V glavnem jaz sem, še vedno sem proti, bom rekla,
temu, da se v tej naši prekrasni dolini postavljajo pač tako veliki jumbo plakati in zaradi tega odloka pač ne bom potrdila. No. Tako da to bi bilo vse z moje strani. Žal. Ja, lejte, boljših je imeti uradno in zakonsko podprte, postavljene kot na črno in na divjo raztrešene, tako kot so zdaj. Ma pa vsak je oči svojega malarja, vam očitno ni všeč niti Topolino, niti reklamiranje Kranjske Gore, tako da se pravim, mi pa od turizma živimo, ne živimo od državnih plač, moramo pa gledati tudi na take stvari, hvala. Ma še kdo kaj? Ja, lahko. Lejte, tako je, jaz mislim, gospod župan, pa vi verjeten kot gostinc to zelo dobro veste tudi, da dober glas je že v deveto vas, ampak če pa slab, pa še kam drgam, pa ni treba imeti nobene reklame. Mislim, da tle sva si, da s tem se strinjava prav oba. Kar se pa tiče, zakaj še ne bom podprla, a ne? V proračunu smo namenili kar precej sredstev, kar mislim, da je pohvalno za kozovce, za postavitev kozovcev. Zelo sem bila vesela, ker ste pač namenili 10 000 evrov za ta namen. Samo upam, da na teh kozovcih, ki bojo prekrasni in ki bojo krasili to našo dolino in tudi popravljeni in tako naprej, da ne bojo viseli, bom rekla, taki grdi plakati, ki so pa že viseli enkrat v tej naši dolini. Tako da to bi bilo z moje strani vse. Hvala. Mislim, da si ni dober. Kar se pa tiče državnih plačih, pa mi tudi fejs zaslužimo. Tako da prosim, da v tem ne bi in tudi mislim, da ni predmet občinskega sveta, niso državne plače. Jaz imam na občin državne uslužbence za dirigirati v svojemu podjetju pa moje zaposlene. In točno vem, kakšna je razlika na levi in na desni strani. Tako da ne bo zdaj o tem razpravljala, ampak repliko spravila. Prosim, da vsak pač ima pravico tudi glasovati po svojem. Še enkrat pa povem, Kranjska Gora se mora razvijati od vstopa v občino do izstopa v občino in jaz bom gledal predvsem na dobrobit cele doline. Pa nisem mislil s temu, ki je namenjenih 10 000 evrov samo za obnovo kozovcev. Ste vsi skupaj mogoče narobe razumeli, če ste videli, je to tudi za podiranje kozovcev. Tistih, ki so zdaj tako namarno uničeni, poškodovani, nek so samo še stebrik štrlejo iz zemlje, tako da je to tako za obnovo, kot tudi za odstranitev. Hvala. Lahko še, pa še vesno. Samo na gospo 33. členu odloka izrecno piše, da je postavljanje reklamnih objektov prepovedano na enostavnih in nezahtevnih objektih v klepaju kozovcih. To mislim, da pol si spregledal, tako da je to rešeno. Da je to moje zadeva. Pa zdaj. Hvala. Še kdo? Če ne, če smo se izčrpali, bi jaz predlagal kar sklep, ki se glasi. Sprejme se odlok o oglaševanju in plakatiranju v občini Kranjska Gora v drugi obravnavi. Pa bi prosil, če glasujete v predlaganem sklepu. 14 za, 2 proti. Hvala. Pa bi prešli na 8. točko in sicer predlog strokovnih podlag k odloku o oglaševanju in plakatiranju v občini Kranjska Gora, pa bi spet Lojza prosil, da nam razloži, kakšne stvari in na kakšen način bi se to pač postavljal. In v bistvu glede vseh teh podlag. Ja, zdaj nekaj besed okrog tega je že bilo povedanega. V glavnem, podjetje Frotima Žišnik, Perc, arhitekti in inženirji iz Šenčurja,
je pač v okviru te študije turistično obvestilna signalizacija v občinskih cestah v občini Kranjska Gora v 6. poglavju obdelalo strokovne podlage za nameščanje reklamnih objektov. V teh strokovnih podlagah, ki jih imate tudi v gradivu, so navedene oblike, velikosti teh reklamnih panojev, dobar, med njimi je zdaj tudi ta valj reklamni, in pa v tabeli na strani 7 parcelne številke, ki so trenutno aktualne. Vmes so 4 prečrtane, to so pa tiste parcele, za katere soglasja niso bila pridobljena. Tako da v bodoče, zdaj reklamni v grafiki so ti reklamni panoji označeni za črko R. Same strokovne podlage oziroma te lokacije pa se bodo tekom časa še lahko dodajale, če se bo pač tako pokazalo. Hvala, Lojz. Mislim, da smo tukaj samo nadaljevali z zgodbo oziroma z vizualno grafično podobo, ki je bila sprejeta že leta 2000 oziroma že prej. Tudi ta oblika. Usmerjevalni sistem. Usmerjevalni sistem, ki se je sprejel, mislim, da še pod prvom županom, Kotnikom. Tako da povzel ga je tudi predvsej občin v Italiji, dol proti Kanalski dolini, pa bi prosil, če kar se prijavite in odpiram razpravo. Če ne, če nima naveden za pripomend, bi šel na sklep, in sicer sklep se glasi: sprejmejo se strokovne podlage k odloku o oglaševanju in plakatiranju v občini Kranjska Gora, pa bi prosil, če glasujete za predlagan sklep. 14 za, 2 proti. Hvala, Lojz. Tako smo zaključili točko, ki je pomagal nam Jakl, pa bi prešli na točko 9, in sicer letni program dela nadzornega odbora za leto 2016 s finančnim planom za leto 2016. Pa bi mogoče prosil, a boš Vesna ti uvodno dela, bi kar, bo kar robi. Izvoli. Hvala za besedo in lep dober večer tudi v mojem imenu in imenu članov nadzornega odbora. Pred vami v gradivu imate letni program dela nadzornega odbora za 2016 in ker smo mi resni nadzorni odbor, smo naredili tudi resen program v takem obsegu, ki predvideva naslednje aktivnosti, tako kot so noter napisane. Kaj bomo delali naslednjo leto? Naslednjo leto bomo kontrolirali tisto, kar nam določa statut in pa poslovnik. V okviru tega načrtujemo kontrolo zaključnega računa, kontrolo izbranega javnega zavoda, potem nadzor investicij po izbranih investicijah, tisto, kar se bomo nadzorniki sami odločali. Kontrolirali bomo poslovanje posamezne krajevne skupnosti, katere še ne vemo. Izbrali si bomo tudi društvo ali več v okviru tega in pa seveda pregledali določena konta, pomembne konta glede pravilnosti poslovanja občine in pa obvezno tudi, kar se tiče prodaje in razpolaganja z nepremoženjem. Za naslednjo leto načrtujemo tudi izobraževanje, najmanj eno ali več, odvisno kakšna bo pač ponudba. V okviru tega se tudi včasih malo znajdemo in dobimo dosti ugodne ponudbe, tako da pričakuje se kar nekaj sprememb zakonodaje, na tem področju bo je potrebna določena usposabljanja. En tak zakon je že sprejet, zakon o javnih naročilih, pa tudi še na področju ostale zakonodaje bo je spremembe, tako da bo treba temu slediti. Mi to načrtujemo in tudi se bomo deležili tistih stvari, za katere se bomo pač odločili, da jih najbolj potrebujemo.
V letu 2016 načrtujemo predvidoma 9 rednih sej, od tega bo najmanj 7 končnih poročil. Finančni plan je nekako priloga tega plana. Ni narejen sam po sebi, temveč je vezan na tiste zakonske osnove in pa vse ostalo, kar sem povedal in je predmet prve točke. Tako da v tem delu načrtujemo za svoje delo v naslednjem letu 10.850 evrov. To je naš plan, sprejeli smo ga na zadnji seji, občinski svet naj bi se pa z njim seznanil. Hvala, Robi. Odpiram razpravo na poročilo Robija Plavčka, če bi mogoče kakšen. V nasprotnem primeru bi prebral predlog sklepa in sicer predlog se glasi, občinski svet občine Kranjska Gora se je seznanil z letnim programom dela nadzornega odbora za leto 2016 ter finančnim planom za leto 2016, pa bi prosil, če glasujete o predlaganem sklepu. Hvala. Prešel bi na 10. točko, kjer bo tudi poročal predsednik nadzornega odbora Robi. In sicer točka se glasi končno poročilo o opravljenem nadzoru zaključnega proračuna občine Kranjska Gora za leto 2014. In sicer v investicijo pločniki Gozd Martuljk. Hvala lepa, župan. No, pred vami je končno poročilo našega nadzornega odbora, ki se tiče pregleda te investicije. Kot sami veste, je bila to ena posebna investicija, zato je bila tudi odločitev nadzornega odbora, da si vzamemo nekaj več časa in zdaj s tem upravimo kontrolo in pa nadzor, za katero smatramo, da je bil dosti zahteven nadzor in po obsegu in po naravi dela. Iz samega končnega poročila lahko vidite upisano vso korespondenco in vse v zvezi s tem, kako smo prišli do teh naših ugotovitev. Najprej pa naj v uvodu na kratko povzamem, kaj bo tisti namen in pa cilj. Namen nadzora je bil vsekakor podati ugotovitve o pravilnosti poslovanja občine v tem delu, ki se nanaša na vodenje te investicije. Mi smo ugotovili, da ta investicija ni bila vodena oziroma izvedena v skladu z sklenjenim sporazumom. Ta sporazum je bil sklenjen z občino že 11.7.2008, tako da že prehaja to v 8. leto svojega delovanja in pa je vezana rekonstrukcijo glavne državne ceste, sočasno pa tudi za pločnike. Ta sporazum določa tudi način in pa medsebojne obveznosti glede sofinanciranja. No, občina se je v preteklem letu kljub temu odločila in izvedla investicijo tako in takom obsegu, kot jo poznate tudi danes. V zvezi s tem smo mi ugotovili, da glede tega ni bilo nobenega pisnega dogovora, ampak da je bila osnova za to izvedbo sestanek z odgovorno osebo in pa potrditev seveda občinskega proračuna za izvedbo te investicije. Pri samem preverjanju in pa v razgovoru z skrbniki oziroma z vodjo investicije smo tudi ugotovili, da je bil za skrbnika projekta imenovan Boštjan Pristavc, ki pa ni sodeloval praktično nikjer na nobeni zadevi. Zaprosili smo za pojasnilo, ni bilo tistega čist točnega pojasnila, zakaj in na kakšen način je temu tako. V glavnem, ne glede na to, med samo investicijo skrbnik ni bil zamenjen, ampak je bil skrbnik naveden do konca te investicije v tem obsegu in v tem delu. Vodila je pa seveda vodja za investicije na tak način, kot je tudi opisan. Sami postopki in pa dokumentacija je vodena zorno in pa sistematično, pri vsem tem pravzaprav nismo imeli posameznih pomislekov. Bilo je pa nekaj pomislekov znotraj tega, tako kot je navedeno glede izvedbe samega javnega naročila. V zvezi s tem smo se tudi z naročnikom večkrat dobili oziroma slišali in pridobili določene mnenja v zvezi s tem. Namreč šlo je za naročilo male vrednosti. Seveda bi bilo najbolj fajn, če bi to država objavila tako, kot je potrebno in potem vodila to po sklopih, ampak to se žal ni zgodilo, kde na dane okoliščine, kar konc koncev razumemo, vendar dolžnost nadzornega odbora je, da presoja po tej vsebini in pa po dokumentaciji, ki je v zvezi s tem tudi narejena.
Ko smo se prebirali z vso to dokumentacijo, smo seveda, nam je najbolj oči padlo tisto, ko je bila pridobljena ponudba za samega izvajalca, za izvedbo tega naročila. Mi smo to javno naročilo predelali navzgor in navzdol. Tukaj je veliko sodeloval tudi z naročnikom, pridobil določena mnenja in pravzaprav ni bilo narejene kakšne bistvene napake. Je pa res, da bode v oči, da sta bila dve ponudbe, od čigar sta bile te dve ponudbe med sabo razlikujoče celo za skoraj 30 tisoč evrov. V tem delu smo v bistvu seveda potem raziskovali in pa se z naročnikom pogovarjali, zakaj in na kakšen način je bila ta prva nižja ponudba izločena. Izločena je bila na podlagi vseh teh napak in pa formalno nepopolne ponudbe, kot je navedeno tudi v samem gradivu. Korektno, pošteno, kot pač mora biti. Nekako se nam je zdelo pol možno ali pa obstajala je možnost, da bi se z naročnikom v zvezi z drugo ponudbo, ki je bila pa tik na meji pred objavo evropskega javnega naročila, seveda probali z njimi pogajati, ampak to ni mogoče zaradi tega, ker naročnik občina tega v razpisni dokumentaciji ni predvidela. Vkolikor bi bilo to predvideno, bi ta ponudba, ki je potem ostala edina ponudba, ni bila ponudba najnižje cene, ampak ponudba edina, ki je pač ostala, bi bil lahko predmet pogajanja, če bi bilo to noter opisan. Tega pač ni bilo, tako da v tem smislu naročnik ni naredil nič narobe. Zato smo mi to dali bodoče priporočilo, da naj se ta pogajanja vključijo. Je pa res, zakonodaja se menja, v veljavo stopa nov zakon o javnih naročilih. Kakšen je, kako bo deloval, pa na kakšen način ga bomo izvajali, bomo še videli, vendar je pa to dobra šola, pa izkušnja za naprej. Tako da bi vsekakor lahko tukaj prihranik bil pri teh sredstvih za dosego tega cilja. V tem tudi naša pripomba, da je bila ta investicija nekako negospodarno vodena v tem smislu, da bi lahko bila, da bi bili lahko cilji dosežni za predvsem nižjimi stroški. Vse ostalo je nekako tako, kot je opisano v samem poročilu. Večina teh priporočil in govorov, ki so bili podani strani naročnika, so bili razčiščeni, tudi upoštevani in obrazloženi. Tako da smo se na koncu odločili in sprejeli poročilo v taki vsebini in pa s takimi ugotovitvami, kot ga imate tudi danes pred sabo. Hvala, predsednik. Odpiram razpravo na to točko. Ja. Res že pred sedmo zaključil tako obširno sejo. Če ni razprave, bi kar podal predlog sklepa in sicer leta se glasi, občinski svet občine Kranjska Gora se je seznanil z končnim poročilom o opravljenem nadzoru zaključnega računa proračuna občine Kranjska Gora v letu 2014 v investicijo Pločniki. Pa bi prosil, če glasujete o predlaganem sklepu. 16-2. Hvala, Robi. Prešli bi na točko 11, vprašanja in pobude, pa bi prosil, še imate kaj za Joža. Kot predstavnik krajevne skupnosti Dovje Mojstrana bi se omenil občanov zahvalil za izredno izčrpno poročilo delovanja občine Kranjska Gora na omenjeni krajevni skupnosti. Ugotavljamo, da že dolgo časa ni bilo tako obiskano, zato apeliramo, da se tudi v bodoče želimo take aktivnosti, ki bo zadovoljstvo nas vseh. Zdaj, ki sem želik pri besedi, bi pa vprašal še to. Po novem letu potečejo koncesijske pogodbe za dimnikarsko dejavnost v vseh občinah v Sloveniji, zato sprašujem, kakšne aktivnosti in rešitve pričakujem v občini na tem področju? Bi mogoče se jaz zahvalil za pač dobre signale z moje strane. Res je bilo, da so bili vsi trije zbori krajanov
izredno dobro obiskani, tako da sem vesel takih novic. Vsekakor bomo s tem nadaljevali. Upam, da bomo vse, kar smo ljudem obljubili, tudi v tem letu realizirali, ker konec koncev smo tukaj zaradi ljudi in sigurno, da bomo stremeli, da bojo zadovoljni z nami. Hvala. Mogoče bi pa Vesna odgovorila za dimnikarsko službo. Zaenkrat zakon še ni bil sprejet. No, in ko bo, bomo pa pač ustrezne aktivnosti speljali v smeri, kot bo zakon narekoval. Zaenkrat je v predlogih, v obravnavi javni in bomo počakali, da bo sprejet. No, replika, kaj občane zelo zanima, ker dejansko s tem koncesionarjem, ki trenutno niso pa več zadovoljni. Ja, ampak predlogi se spreminjajo iz faze v fazo. Zato bi v glasu občino, da se v tem pogledu temeljito pripravi, da ne bi prišlo do takih anomalij in nezadovoljstva občana. Absolutno bomo, seveda. Mogoče bi to bilo vredno zapisati v zapisnik, da se pač novice preko glasila Gornje Savce tudi posreduje občanom, ko se pač ta novi zakon sprejme. Hvala. Prosim, še kdo? Koliko ni nobenih drugih vprašanj in pobud, bi šli na informacije. V informacijah ima Vesna kaj? Vesna ni. V prilogi ste dobili, kar je. Bi vas pa mogoče še enkrat toplo povabil na otvoritev Ljudskega doma jutri zvečer ob 17:30. Ljudski dom je bil zaključen pred rokom. Tukaj se moramo zahvaliti vsem izvajalcem, seveda tudi prejšnji garnituri, da je uspela pridobiti dovoljenja in sredstva, pa tudi temu nad nami, da je nas uslišal in da je letošnjo zimo pač majčkan ustavil s temi neugodnimi vremenskimi pogoji, ki so za Kranjsko goro po zim tako tipični in da smo lahko investicijo v Ljudski dom pripeljali do konca z celo nekaj nižjo številko, kot je bila v programu oziroma v projektu napisana. Nekaj dodatnih del je bilo narejenih v domu in okoli doma, kar je zvišal pač strošek celotne investicije. V zaključni fazi je tudi sanacija te razkopane ulice proti kazinoju, ki je pač kolateralna škoda te zgodbe. Pač in ko se še ta ulica sanira, ko se jo pač asfaltira in oprem z javno razsvetljavo, mislim, da bo ta Ljudski dom res zaživ, trg je saniran. Popravljen je tudi v bistvu celoten del granitnega in tega porfidotlaka do hotela Razor. V drugem letu je pod to investicijo predviden še kot povračilo oziroma sanacijo škode na sosednjem objektu nekaj sofinanciranja in s tem bo zaključena ta osrednja ulica Borovška od Kotnika do Razorja. Mislim, da bomo vsi lahko ponosni na njo in se vidimo jutri. Zdaj lepa, če ima še kdo kakšno pobudo oziroma informacijo, lahko poda podžupana. Hvala. Seja je zaključena ob 19:05. Hvala.